Denar za brežiški akumulacijski bazen zagotovljen. Slavnostna seja v Škocjanu. 90 let trebanjskih pihalnikov. Lepo pozdravljeni. Zaključevanje energetskega dela brežiške hidroelektrarne gre po načrtu, je pa zaradi pomankanja denarja prihajalo do slabe volje pri izvajalcih del na akumulacijskem bazenu. Ministrica za okolje in prostor je Infri zagotovila denar za poplačilo zapadlih obveznosti, kar je danes sklepom potrdila tudi vlada. Glede na razpoložljivi denar zdaj ni bojazni za zamudo pri gradnji največjega akumulacijskega bazena na Savi. Novembra bo pripravljena za polnjenje, kakor predvideva terminski načrt za testiranje opreme elektrarne. Vlada je v celoti zagotovila sredstva potrebna za to fazo izgradnje akumulacijskega jezu hidroelektrarne Brežice. Naša naloga pa je, da v naslednjih dveh letih zagotovimo še ostala sredstva za izvedbo celotne investicije. Denar, ki ga ta čas potrebuje Infra za poplačilo izvajalcev, je bil obljubljen spomladi in ga bodo zagotovili iz državnega proračuna iz sredstev energetike. Ta številka je 40,7 milijonov, potem pričakujemo še verjetno nekaj teh finančnih virov tudi iz drugih virov. Mi vemo, da imamo vire, poleg tega vire, ki sem ga omenil, ki ga proračun Republike Slovenije gozala še dva sklada, vodni in podnebni. Obljuba ministrice, ki si je ogledala gradnjo razbremenilnika v Vrbini, je razveselila Brežičane. Ključnega pomena tu je, da se pogovarjamo med seboj, tako ministrstvo, Infra in pa seveda tudi lokalne skupnosti. Treba pa povedati, da pri takih zahtevnih projektih bojo vedno še težave, vedno problemi. Če bo volja na eni in drugi strani, se bojo reševali. Ni pa s tem še vse končano, kajti verjamem, da bo še veliko dela in bo treba še veliko koordinacij. Savske elektrarne prinašajo poplavno varnost, zato so Posavci podprli ta energetski projekt. Sicer pa je pri gospodarjenju z vodami v preteklosti država naredila premalo. Zamujeno skuša nadoknaditi z dejavnostmi v zadnjih dveh letih. V letošnjem letu v mesecu septembru predvidevamo sprejetje programa oziroma načrt upravljanja voda, znotraj katerega bo tudi načrt upravljanja morskega okolja in pa projekt za zagotavljanje protipoplavne varnosti. Gre za 61 območij v Sloveniji. Potrebnih bo vsaj 10 let dejavnosti za večjo poplavno varnost. Sredstva bodo skušali zagotavljati na več načinov, tudi z mednarodnimi projekti, s katerimi začenjajo letos, je povedala ministrica. Skupščina Krke je danes odločala o predlogu vodstva, da družba od 186,9 milijona evrov bilančnega dobička za leto 2015 za dividende nameni 85,9 milijona evrov oziroma 2,65 evra bruto na delnico. Delničari so ta predlog podprli. Preostanek bilančnega dobička bo Krka polovično po okoli 50,5 milijona evrov namenila za druge rezerve iz dobička in za prenos v prihodnje leto. Lahko rečem, da je dividenda v letošnje leto za lansko leto 2,65 evra bruto, kar pomeni 6% povečanje glede na izplačano lani. To pomeni, da bo Krka 5. augusta 2016 izplačala približno 86 milijonov evrov dividend. Krka je lani na ravni skupine ustvarila dobrih 158 milijonov evrov čistega dobička, kar je 5% manj kot leto prej. Prihodek od prodaje izdelkov in storitev je padel za 2% na 1,16 milijarde evrov. V prvi polovici letošnjega leta lahko rečem, da je skupina Krka uspela prodati več kot v enakem obdobju lanskega leta in sicer za 1% več, tako da prodaja na skupini znaša 603 milijone evrov. Moram reči, da je od tega 93% izvoza, da smo povečali prodajo na marsikateremu tržišču. Izzivov novomeškega farmacevta v tem letu je veliko. Torej, največji izzivi v letošnjem letu so se strani oblasti, ki skušajo čim več prihraniti pri zdravilih, potem nedvomno je velik izziv, kako se boriti s konkurenco, ne? In pa seveda eno področje, kjer pa smo dokaj nemočni, ampak lahko seveda ustrezno ščitimo, to pa je področje volatilnosti valut.
Skupščina je upravi nadzornemu svetu podelila razrešnico. Seznanila se je tudi z odstopom Mateja Pirca z mesta predsednika in člana nadzornega sveta ter namesto njega imenovala člana uprave kapitalske družbe Borisa Žnidariča. Slavnostno sejo in podelitvi občinskih priznanj vidnim posameznikom za njihove dosežke na različnih področjih dela in ustvarjanja se je praznovanje letošnjega Knobleharjevega škocjanskega občinskega praznika prevesilo k koncu. V slabih 3 tednih se je domala po celi občini zvrstila pestra paleta več kot 30 prireditev. Tako so škocjanski rogisti naznanili osrednji dogodek slavnostne seje občinskega sveta podelitev občinskih priznanj. Tega se je med drugim razveselila uspešna podjetnica Šivilja, ki svoje znanje rada prenaša na mlajše rodove, Fanika Godec, dejavna in hkrati nepogrešljiva pri delu tamkajšnje župnijske Karitas. Ni mi to zdaj bil cilj, niti slučajno, ampak to, kar pride, da kar rabeš neki naredi tudi, včasih misliš za druge, pa več naredi za se, ne? Občinsko priznanje je prejela tudi vsestransko dejavna občinska svetnica Vida Gros, dolgoletna predsednica Bučenskega društva podeželskih žena in dejavna članica tamkajšnje krajevne organizacije Rdečega križa. To priznanje v veliki meri pripada tudi moji družini, ki me vsakodnevno podpira, me spodboja in daje koristne nasvete. To priznanje je namenjeno tudi vsem krajanom, sodelavcem, vaščanom, članom društev, s katerimi vsakodnevno sodelujem. Občinsko priznanje sta za dolgoletno delo v zagraških društvih prejela tudi zakonca Branka in Stane Povše iz Velikih Poljan, ki sta hkrati vse od ustanovitve tesno vpeta v delo župnijske Karitas. Zaradi odsotnosti je priznanje na seji prevzel njun sin. Kot smo jih videli, slišali utemeljitve, jaz sem prepričan, da sem gledal prave roke, da so se dokazali z vsem svojim dosedanjim delom, tako v posameznih društvah, kot tudi predvsem na prostovoljstvo. Posledica dobrega sodelovanja občinskih društev je prav pester nabor dobro obiskanih prireditev v sklopu Knobleharjevega. Zabave in sprostitve za vse generacije ni manjkalo. Tle gre zahvala vsem društvom, ki so organizirale posamezne prireditve. Brez društev ne bi šlo, občina, tudi praznovanje samo po sebi ni namen, prav je, da se ljudje organizirajo, vsako leto se organizirajo, vsa pohvala njim. Na slavnostni seji je sicer gromek aplavz požel tudi predstavitveni film občine Tu smo doma, ki so ga v minulem šolskem letu ustvarili učenci in učenke tamkajšnje osnovne šole Frana Metelka. S tem tednom so v dolenjskih lekarnah začeli obnovo osrednje lekarne ob zdravstvenem domu v Novem mestu, ki bo trajala predvidoma do konca septembra. Začasne prostore, kjer nemoteno opravljajo enake storitve kot doslej, so uredili v rumeni stavbi nasproti avtobusne postaje, kar je za stranke zaradi bližine najboljša rešitev, pravi direktorica Zofija Vitković. Da začasna lekarna deluje v prostorih Rica, so občane obveščali na vse možne načine, je povedala Vitkovičeva. Parkrat sem na dan slišala to obvestilo na radiju, ne, tako da mislim, da je kar v redu. Ne. Je obvestilo v zdravstvenem domu. Lokacija je blizu, tako da ni dolgo zahoditi, ne, ta nadomestna. Ne, je blizu. Lekarna Novo mesto se na Kandijski cesti nahaja od leta 1989. Doslej razen rednih vzdrževalnih in manjših naložbenih del ni bila deležna večje obnove. Obnova lekarne Novo mesto bo zajemala kompletno prenovo osrednjih lekarniških prostorov skupaj z opremo ter energetsko sanacijo stavbe, kar pomeni zamenjavo oken, dodatno izolacijo fasade, izolacijo podstrešja in pa izolacijo ravne strehe nad osrednjim lekarniškim prostorom. V lekarniški stavbi poleg uprave domujeta galenski in kontrolno-analitski laboratorij. S prenovo rešujemo predvsem problem križanja čistih in pa nečistih poti. Potrebni bodo večji gradbeni posegi, tako da bomo porušili notranje stopnišče in vhod za upravo izpeljali iz zunanje strani. Pa bodo z naložbo poskrbeli tudi za parkirišča za uporabnike med lekarno in internim oddelkom bolnišnice. Lastnica zelenice je namreč država. Na Ministrstvo za zdravje smo zaprosili za podelitev stavbne pravice, vendar do danes še nismo dobili odgovora na našo vlogo. Pozitiven odgovor bi pomenil ureditev 20 parkirnih mest.
Jaz bi res na tem mestu pozval vse odgovorne, da razumejo, da gre za razvoj v lokalnih skupnostih in da mora tudi državna administracija določene stvari delati v tej smeri. Naložba bo Dolenjske lekarne stala slab milijon evrov, k temu pa morajo prišteti še stroške najema začasnih prostorov in selitve. Izbrani izvajalec podjetja Plan B bo s podizvajalci obnovo izvedel na ključ. Občinski pihalni orkester Trebnje letos obeležuje častitljivih 90 let. Jubilej so obeležili s povorko, proslavo, blagoslovom ter svečano akademijo in koncertom z zgodbami iz Slovenije in tujine. V tem času je orkester postal nepogrešljiv ne le v svoji občini, ampak kar v celotni regiji, saj so ustvarja marsikatero prireditev. So bili vzponi in paci, ampak kar se pa tiče lokalnega okolja, mislim, da je to orkester, ki nastopa na vseh prireditvah, občinskih, mednarodnih, na vseh sprejemih, tako da brez tega lokalno okolje v bistvu sploh ne more živeti. Igor Hribar je v orkestru dejaven že od leta 1975 in se svojih začetkov še dobro spominja. Predvsem nas je bilo veliko manj, ne? Je pa nam to zelo veliko pomenilo, vsi smo komaj čakali, da bi nas vzeli orkester, ne? V orkestru je vedno več mladih. Mladina je kar se popravila, so tudi slabši časi, ampak glede na to, da iz glasbene šole priteka k nam kar nekaj mladine, vsako leto dobimo tako nekako 4-5 članov, pomembno jih je pa obdržati. Hribar je med drugim avtor trebanske himne Po konci Trebanci, ki jo pihalniki velikokrat zaigrajo. Ta himna izhaja iz samega dela orkestra, pogled je usmerjen nazaj, naprej, to so Mažorete, to je naš kraj, naša narava. Osrednji namen svečane akademije in koncerta, ki sta potekala v Trebanski športni dvorani, je bilo počastitev godbenic in godbenikov za njihovo vztrajno in dobro dolgoletno delo v orkestru. 23-letnemu Alenu Novaku iz Dolnje Težke Vode se je pred dobrim letom obrnilo življenje na glavo. Zbolel je za izjemno redko obliko prionske bolezni, ki je posledica genske okvare, po ocenah pa za njo zboli od 1 do 10 ljudi na 100 milijonov. Zdravila za bolezen, ki pri človeku prizadane male možgane ter povzroča motnje usklajenosti gibov, težave z ravnotežjem, izgubo spomina in težave pri govoru, ni. Edino upanje, ki ga poznajo njegovi svojci, je alternativno zdravljenje, po katerih se bolje počuti, a je drago. V športnem društvu Stopiče se zato za Alna priredili dobrodelno nogometni in košarkarski turnir. Danes se tukaj, kot vidimo, zbralo kar veliko ljudi za tvoj dobrodelni turnir. Kako gledaš na to, si zadovoljen? Ja, ful, ja. Ful, veliko pozvanj, ne. Zbrana sredstva bodo uporabili? Za nove terapije, ki jih imamo, pač zdravljene itak ni, za enkrat še nekjer, ne. Imamo pa rutine zdravljenja na Bledu, v Ljubljani, v Novem mestu. Pač to bo namenjeno pa za njegov en pripomoček kot skuter. Z njim bo precej bolj mobilen. Na to udeležbo na dobrodelnem turnirju so bili organizatorji navdušeni. Udeležilo se ga je 14 nogometnih in 8 košarkarskih ekip. Ideja se je razvila, ko smo imeli igre krajevne skupnosti in je Alen obiskal te igre in je med nami člani športnega društva Stopiče je na hitro ideja padla, da bi šli letos v to smer, v dobrodelnost, da mu pomagamo, kakor se le da. To je najmanj, kar lahko storimo. Alen je zbolel za eno boleznijo, ki je praktično neozdravljiva in s tem prispevki danes bomo probali njemu pomagati, lajšati te bolečine, dokler bo pa šlo. Če lahko komu uspe, potem to lahko uspe Alenu, so prepričani vsi. In verjetno ni osebe, ki bi si to tudi bolj zaslužila. Hkrati je potekalo tudi tekmovanje v vlečenju vrvi, nastopile pa so tudi glasbene in plesne skupine, ki so se vse odpovedle honorarju za zdravljenje tega dobrosrčnega mladeniča. Želimo mu vso srečo, vas pa ob 20. uri vabimo k ogledu oddaje Županova ura, v kateri bo tokrat gostoval župan občine Dolenjske Toplice Jože Muhič. Lep večer.